Pozdravljeni. Danes bomo trenirali dropshot, skrajšano žogo, zato da bomo lahko dodali v našo igro element presenečenja. Najprej poskušajmo razviti dober občutek za našo roko. Tukaj je dobro, da obvladamo lovljenje in metanje žogice. To bomo izvajali tako, da bomo žogico iz loparja vrgli v zrak in jo ujeli, brez da pade na tla. Lahko začnem z kontinentalnim prijemom. Kot smo se pogovarjali zadnjič, ko smo žogico odbijali po tla z robom. Lahko začnemo na sprednji ali na zadnji strani in žogico vržemo v zrak in jo ujamemo. Pri dropshotu je pomembno, da imam dobro pripravo z nogami, kjer poskušam priti v kolenih pod žogo in amortizirati žogo. To bomo izvedli tako, da bomo dodali vmes še en udarec, lahko je v steno, lahko je v zrak, kjer ni nujno, da spreminjamo že prijem. Pri dropshotu rabimo primerno pot loparja, kjer spustimo lopar pod žogo. In to bomo poskušali sedaj narediti tako, da bomo žogico pobirali iz tal. Pri dropshotu je pomemben občutek lovljenja žoge z loparjem in pa metanja. To bomo počeli z metanjem žoge v steno ali v zrak, če nimate stene, in lovljenjem na struno. Pri dropshotu poskušamo kar se da skriti naš udarec. To bomo sedaj trenirali tako, da bomo med tem, ko bo žoga v zraku, poskušali izvesti celoten udarec, forehand ali backhand. In potem spet ujeli žogo na struno. Ja, ja.
krim dedijo. Hvala, da ste bili z nami. Želimo vam uspešen trening dropshota, skrajšane žoge, ter da boste v prihodnosti čim večkrat uspešno presenetili vašega nasprotnika. Lep dan.